Da vam lahko novi Renault Captur vedno zagotovi najboljšo storitev, je treba vzdrževati nekatere sestavne dele. Za optimalno vidljivost preverite stanje metlic brisalcev in jih po potrebi zamenjajte. Če želite zamenjati metlice brisalcev vetrobranskega stekla, pri vklopljenem kontaktu in ugasnjenem motorju dvakrat dvignite ročico za upravljanje brisalcev. Tako boste lahko metlice brisalcev sprostili s pokrova motornega prostora in olajšali njihovo zamenjavo. Pritisnite ta jeziček in sprostite metlico brisalca tako, da jo povlečete. Če želite znova namestiti metlico brisalca, jo ponovno vstavite v ročico, nato pa jo pritisnite, da se zaskoči. Klik nakazuje, da je metlica brisalca ustrezno nameščena. Preverite, ali se je ustrezno zaskočila, tako da jo rahlo povlečete. Nato ročico položite na vetrobransko steklo. Potem vrnite metlice brisalcev v nizek položaj tako, da ročico za upravljanje brisalcev potisnete navzgor. Metlice brisalcev so shranjene pod pokrovom motornega prostora. Če želite napolniti posodo za tekočino za pranje stekla, pri izklopljenem motorju povlecite to ročico, da odklenete pokrov motornega prostora. Stopite pred masko svojega novega vozila Renault Captur in pritisnite ta jeziček, da popolnoma odprete motorni prostor in ga dvignite. Uporabite ta pritrdilni nosilec in ga postavite sem, da pridržite pokrov motornega prostora odprt. Odprite pokrovček posode za tekočino za pranje stekla in dolivajte tekočino, dokler je ne zagledate. Vedno uporabljajte ustrezno tekočino za pranje stekla. Pozimi uporabljajte izdelke proti zamrzovanju. Ponovno namestite pokrovček in zaprite pokrov motornega prostora. Preden se znova odpravite na cesto, se prepričajte, da je pokrov motornega prostora ustrezno zaskočen. Novi Renault Captur, s katerim vožnja postane užitek.